Tako da prvo vprašanje danes je, zanima me, kako razlagate pogosto vnetje ušes pri dojenčkih in predšolskih otrocih, kako jih zdraviti oziroma preprečiti. Zdaj, iz prakse se je pokazalo, da sta glavna vzroka za vnetje ušesa dva. In to prvi je, da otrok dejansko ne more več poslušati določenih oseb ali pa določenih stavkov, določenih besed, ker se kar naprej ponavljajo oziroma se ne uredijo, čeprav so kronično neprimerne. Drugič pa, drug razlog je pa sploh pri majhnih otrocih ali predšolskih otrocih, pa je, da dejansko, če mati nečesa več ne more poslušati, da jo dejansko že bolijo ušesa, ko kar naprej posluša ene in iste stvari, ponavljajoče se probleme, izgovore in napade in podobno, da potem njeno bolečino izrazi otrok skozi svoja kronična vnetja. Tako da pri vnetjih vsake vrste, tudi pri vnetjih ušes, je osnovni predpogoj, da mora biti v določenem delu telesa, kjer imamo vnetje, najprej povišana potencialna energija, ker če ni povečane potencialne energije, seveda potem tudi ni možnosti, da pride do vnetja, ker je pač vnetje kinetična energija. Kinetična energija mora imeti pa vedno izvor v potencialni energiji. In če imamo takšno kronično vnetje, pomeni, da je potreba, da se ta potencialna energija, ki jo imamo v določenem delu telesa, v tem primeru recimo na področju ušes ali pa ušesa, spremeni v kinetično energijo, zato da se zmanjša potencialna energija. To je pač tako, kot če si predstavljate vodo, imate jez in se pač voda dviguje, se pravi, je pritok vode večji kot odtok vode in s tem, ali pa če je voda recimo sploh, če je zaprta, da ne gre nič vode ven, pa voda sem prihaja noter, se vedno več vode nabere na tej strani jezu in se dviga potencialna energija in pritisk te vode na jez. In seveda v določenem trenutku se bo moglo zgoditi nekaj, ali gre voda preko roba jezu in se potem ta višek te napetosti, te vode spremeni v gibanje vode, ki pada preko jezu na drugo stran, ali jez poči zaradi prevelikega pritiska, se pravi prevelike napetosti, ne zmore dovolj upora, da bi zadržal to napetost in se potem pride do hipnega spreminjanja in recimo močnih poplav, poplavnega vala, ki ima ogromno kinetično energijo in seveda potem tudi rušilno moč. Ali pa v bistvu, da spustimo, odpremo zapornice in s tem spustimo vodo ven in na ta način zmanjšamo pritisk potencialne energije vode na jez in spremenimo potencialno energijo vode v kinetično energijo tekoče vode, ki gre naprej. In zdaj, kronično vnetje ušesa je podobna stvar oziroma se zgodi takrat, kadar je potrebno napetost, ki nastane na področju ušesa, spremeniti v drugo obliko, ne pa v obliko tega, da nekaj slišimo. Se pravi, ker potencialna energija na področju ušesa nastane zaradi tega, ker zvok pač pride do ušesa in se spremeni v energijo, v potencialno energijo na ušesu, ki se potem spremeni v kinetično energijo premikajočih se električnih signalov, ki grejo v poslušnem živcu v zavestni del možganov, kjer se spremenijo v zvok oziroma v nekaj, kar slišimo
in mi potem slišimo določen zvok ali pa besede ali pa stavke, karkoli pa že je. In na tak način dejansko energija, ki potuje po zraku v zvočnih valovih, se spremeni v energijo, ki v nas povzroča spremembo, podobno kot zdaj, ko vi poslušate mojo razlago. Dejansko jaz svojo kinetično energijo, ki gre iz mojih ust ven, vplivam na to, da se v zavestnem delu vaših možganov dogajajo spremembe v stanju nevronskih mrež in to ustvarja misli in razmišljanja, lahko vodi v odločitve, ki potem peljejo v dejanje in tako naprej. In zdaj pri kroničnem vnetju ušes se pa zgodi to, da je ta pretok iz potencialne energije, ki pride do ušesa v kinetično energijo, da se spremeni to v zvok, ki ga slišimo, oziroma in s tem dejansko povzroči določen vpliv na nas prisili ali spodbudi, da nekaj naredimo, nekaj povemo, se odzovemo, spravo spodbudi reakcijo, da more priti do nepravilnega delovanja te izmenjave med potencialno in kinetično energijo, ter se zato določen del te potencialne energije spremeni v močno bolečino, ki pa v bistvu jo ne slišimo, ampak jo čutimo kot močno bolečino, trganje v ušesu. In zdaj to kaže na to, da je potrebno, da je vpliv okolja na otroka, ki ima pogosta vnetja ušes, takšen, da v njem sproža močno reakcijo, ki pa jo seveda ne more izraziti tako, da nekaj naredi, nekam gre, nekaj reče, se odzove, s pogledom pove, odreagira na tisto, kar sliši in podobno, ampak v bistvu more svojo reakcijo na to, kar sliši v okolju, v katerem je, spremeni v močno bolečino, s katero v bistvu ne izzove enako reakcijo v okolici, kot bi jo izval, če bi se odzval z drugačnimi besedami, z drugačnimi dejanji, z drugačnimi pogledi. Varianta 2, ki se tudi pogosto zgodi, je pa, da dejansko mati, običajno je mati, zdaj do zdaj sem imel vedno primere, ko je bila mati v taki situaciji, da je bilo že res izjemno težko ali pa zelo boleče poslušati izgovore, laži, sprenevedanja, manipulacije, zlorabe, pritiske, frustracije in podobno, ampak kljub temu, da je zelo bolelo tisto, kar je slišala, in normalno bi bilo pri odrasli osebi, da če jo boli nekaj, kar posluša in sliši, običajno je to, če govorimo o kroničnih vnetjih ušes, potem da to kronično posluša kar naprej, da se odzove in da nekaj reče, nekaj naredi, nekaj postori, gre v boj, gre v beg, v glavnem nekaj spremeni. In takrat v bistvu to energijo, ki jo dobi preko zvoka, spremeni v dejanja, s katerimi uredi tisto, kar jo boli, moti, ovira ali ogroža ali omejuje. Zdaj, če pa tega ne more narediti, v bistvu pa to energijo, to bolečino, to reakcijo zadrži v sebi, jo zadrži noter v sebi in jo spremeni v povišano napetost, ki jo pa seveda potem delno v večji ali manjši meri prenaša tudi na svojega otroka, ki je v bistvu z njo tesno povezan, sploh če govorimo o dojenčku ali predšolskem otroku, ki je v bistvu globoko odvisen od mame. In otrok je pa nastavljen tako, da če čuti in zazna, da je starš v stiski, kar pa seveda otrok zelo dobro začuti, ker je od tega življenjsko odvisen, da se poskuša, se žrtvuje za to, da bi bilo staršu boljše, in v bistvu pogosto potem to bolečino in nemoč matere je dojenček ali majhen otrok izražal s tem, da je imel kronično vnetje ušes in je v bistvu s tem porabil energijo, ki jo je ona proizvajala v sebi, in hkrati je mami omogočal, da se je ukvarjala z drugim problemom, ker se s tistim pravim dejanskim problemom, zaradi katerega ima otrok kronično vnetje, ne more ukvarjati, lahko vsaj skrbela za otroka.
mu pomagala in na ta način v bistvu se spremenila fokus oziroma preusmerila energijo iz dejanskega problema, ki ga je bilo zahtevno ali prezahtevno reševati, v manjši problem v narekovajih, kot je vnetje ušesa pri otroku, in s tem v bistvu se zamoti in odvrne svojo pozornost od slona v sobi, ki seveda ostaja, in zaradi tega se tako kronično vnetje kar naprej ponavlja. In do zdaj je bilo še vedno tako, da ko smo skozi analizo, pogovor in zmanjševanje senzorno-motorne amnezije in odtujenosti pri mami, vedno bolj točno določili, kaj je tisto ali katere so tiste stvari, tisti odnosi, ki jo tako bolijo, tako jezijo, tako razbesnijo. In potem, ko se je z dvigom čustvene zrelosti, ki nastane, do katerega pride kot posledica učenja AEQ pristopa, opolnomočila in v bistvu se naučila bolj pravilno uporabljati svoja čustva, bolj pravilno slediti in uporabljati čas in zakon o ravnovesju, ker je vse sestavni del učenja AEQ pristopa, bolj je postala učinkovita v tem, kako urediti tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje. In s tem v bistvu se je zmanjšala napetost in ponavljajoče se ciklanje v enih in istih problemih, ki v bistvu, od katerih nas bolijo ušesa in boli glava. In seveda so se skladno s tem, bolj ko je bila sposobna to izvesti, začela zmanjševati tudi pogostost in moč vnetij ušesa ali ušes pri otroku, ter s tem je v bistvu rešila problem na otrokovi strani.